Belgijske oblasti nadaljujejo s preiskavo streljanja, do katerega je v ponedeljek zvečer prišlo v Bruslju. Napadalec je tik pred začetkom nogometne tekme med Belgijo in Švedsko na ulici namreč pokončal dva švedska državljana, še ena oseba pa je bila poškodovana. Gibali smo se na tem območju, večkrat smo se peljali mimo krajev, kjer je potekalo streljanje. Bivali smo blizu kraja, kjer je bil streljen domnevni storilec. Začenjamo se zavedati, da bi to lahko bili mi. Tam smo se sprehajali oblečeni v te majice, bili smo res upadljivi, vendar na srečo v tistem trenutku nismo bili tam. Po navedbah belgijske policije je bil domnevni storilec ustreljen. Napada je osumljen 45-letni Tunizijec, ki je v državi bival nezakonito, saj je bila njegova prošnja za azil leta 2020 zavrnjena. Švedska agencija za migracije pa je medtem sporočila, da je osumljenec med letoma 2012 in 2014 na Švedskem prestajal zaporno kazen. Oblasti zaenkrat ocenjujejo, da je domnevni napadalec, ki naj bi na spletnih omrežjih sicer trdil, da je njegova dejanja navdihnila Islamska država, napad najverjetneje izvedel sam. Zadali so nam udarec pod pasom na resnično strahopeten način. Sprejeti moramo prave sklepe. Po mojem mnenju je prvi sklep ta, da mora biti ukaz za zapustitev ozemlja močnejši. Naj pojasnim. Če je nekdo izčrpa vsa pravna sredstva in je bilo odločeno, da mora zapustiti državo, moramo zagotoviti, da lahko to osebo prisilimo, da zapusti državo. Okoli 400 švedskih navijačev je noč po napadu preživelo v hotelih, kjer jih je varovala policija. Švedsko zunanje ministrstvo je švedske državljane, ki se nahajajo v tujini, medtem pozvalo k večji stopni previdnosti. Številne preiskave se nadaljujejo. Danes zjutraj so bile opravljene 4 preiskave. Policija je pridržala tudi 2 osebi, ki sta bili morda v stiku z domnevnim storilcem napada. Tako švedski kot tudi belgijski premier sta po napadu že obiskala Bruselj, da bi se poklonila žrtvam napada in belgijski policiji.